Zdaj pa se začenja ceremonija slovesa Markosa Tavaresa tu v Ljudskem vrtu, kjer smo vsi na nogah. Na nogah so tudi možje, ki ste jih videli na vaših zaslonih. Markos Tavares pa je tisti, ki je seveda deležen teh ovacij. Bržčas mešani občutki. Danes se bomo po srečanju seveda tudi pogovarjali z Markosom Tavaresom še uživo v studijskem delu. Lahko boste videli in slišali, kako se je spoprijel s tem slovesom. No, zdaj se je vselej nasmejanemu Markosu le vsaj za trenutek prikradel tisti nam znani, tako prikupen nasmeh. Mešani občutki za to, ker se poslavlja. Prvi ga je objel športni direktor Maribora Marko Šuler, pa direktor, poslovni direktor Bojan Ban, pa tudi predsednik kluba Darko oziroma Drago Cotar in pa tudi župan Maribora Saša Arsenović. Tisti, ki bo vodil vse skupaj na igrišču, je Matej Šoba. Zdaj pa bomo verjetno slišali iz prve roke že te občutke Markosa Tavaresa oziroma videli, kaj so pri Mariboru pripravili za slovo od svoje legende. Imaš v Braziliji še očeta Carlosa Alberta, mamo Lucio Mario in dva brata, Carlosa te Aleksandra. In ta trenutek, Tava, oni niso v Braziliji, ampak so tukaj, v tvojem ljudskem vrtu. To je veliko presenečenje za Markosa Tavaresa, vsa njegova družina je tu. Videli ste tudi mati in oče, pa jasno soproga, vsi otroci, ki so s njim tako ali tako v Mariboru, ampak tole, da sta prišla starša, pa je seveda veliko, veliko presenečenje za Markosa Tavaresa in čustva so seveda privrela na plano tako pri mami kot sinu in videli ste tudi očetu. Zdaj pa tele ovacije za Tavo, za legendo, ne samo Maribora, ampak celotnega slovenskega nogometnega auditorija, glede na to, da se poslavljamo od najboljšega strelca naše lige. Tole so viole, ki so več kot 14 let usklikale njegovo ime. Takole se Markos pozdravlja svojim očetom. Res čustveni dogodki, ki jih bomo danes priča v izobilju. In tole je tisto, kar strani popularnega Tave najraje vidimo. To pa je njegov nalezljiv in neponovljiv nasmeh, tako kot so resnično neponovljive njegove predstave. Več kot 14 let je preživel pri Mariboru in danes je, bom rekel, vseeno žal prišel tudi ta dan, ko se Markos poslavlja. Prav je, da so tribune Ljudskega vrta skoraj da povsem polne. Tudi sami vidite, kako se navijači zabavajo na svoj način, kako se Markos še vedno pozdravlja in poslavlja od svoje družine, ampak samo, ko gre za kariero nogometaša, samo, ko gre za tale vijoličasti dres, ki bo je seveda več kot prirasel srcu, tako kot je Tava prirasel srcu vsem, ki stiskajo pesti ne samo za Maribor, pač pa vse tiste, ki imajo radi slovenski nogomet, kajti skoraj pol drugo desetletje je bil Markos Tavares vsakdanica v naši prvi slovenski nogomet. Drago Cotar, poslovni direktor. Zdaj pa bomo slišali torej tudi te govore na igrišču. Saša Arsenović. Posebna tekma zahteva poseben protokol. Danes smo vsi zato tu, da rečemo hvala, kapetan, za vse, kar si naredil, da nas navijače, za ta klub in ne nazadnje v 14 letih si postal pravi Mariborčan in si obogatil toto naše mesto.
in zato se ti danes zahvali tudi Maribor. Gospod župan mestne občine Maribor, Aleksander Saša Arsenović. Beseda zdaj mariborskemu županu Saši Arsenoviću. Hvala, hvala da ste tukaj, bravo Maribor, hvala Markos. Markos je živa legenda in vesel sem, da smo danes priča zgodovinskemu trenutku za to mesto. Brez njega klub ne bi nanizal toliko. Samo v prvi slovenski ligi smo upali, kadar je bil na igrišču 31 tisoč minut, da bo naredil tisto dodatno potezo, da bo povezal ekipo in 180-krat je dal gol. In neštetokrat je dal asistenco. In to v najtežjih, odločilnih trenutkih. In zato je bilo lažje tistim, ki so že tukaj od leta 2007, predsedniku gospodu Cotarju, gospodu Bojanu Banu, gospodu Zlatko Zahoviću. Zato je bilo lažje tudi vsem sponzorjem, ki so vedno verjeli v ta klub. Zavarovalnici Sava, Pivovarni Laško, Novi KBM, Adidasu in vsem iz lokalnega okolja, ki jih zdaj ne moremo naštevati. Velika hvala, da podpirate ta klub, ki je nekaj posebnega. Nekaj posebnega za nas, za mesto, ki nas povezuje in dela drugačne. Izjemno sem vesel, da je danes z Markosom tudi v tem velikem trenutku njegova družina. Hvala klubu, da ste poskrbeli za to in lepo, da ste z nami tukaj. To so bile torej besede župana Saše Arsenovića, ki bo predal pečat Markosu Tavaresu, ki pa je seveda Markos po pričakovanju Tavares planil v jok. Pustil velik pečat. Kot nogometaš, velik pečat kot športnik, velik pečat človek. Kot človek, ki zna povezovati. In zato hvala Markos in hvala gospod Tavares. Še zaključek govora mariborskega župana. Naš si, Mariborčan si, če hočeš ali nočeš, radi te imamo, tebe in tvojo družino. Upam, da boste še dolgo tukaj in uživaj z nami. In tule ta pečat mesta Maribor iz rok župana. Mestni pečat mestne občine Maribor našemu Mariborčanu gospodu Markosu Tavaresu. Hvala lepa obema. Ja, verjetno si ni Markos upal niti sanjati pred dobrimi 14 leti, ko je prihajal, da bo deležen mestnega pečata.